Spoštovani člani GZS, zaposleni ter predstavniki medijev. Danes predstavljeni predlog vladnega paketa interventnih ukrepov je v znatni meri sledil predlogom GZS in potrebam gospodarstva. Večina ukrepov prinaša učinkovite, hitre in enostavne rešitve. Seveda upamo, da ne bo zapletov pri izvedbi. V času, ko se ustavlja ves svet, države svoje gospodarstvo ohranjajo z močnimi podporami. Temu sledi tudi Slovenija. Pozdravljamo, da se država zaveda resnosti položaja, v katerem se je znašlo slovensko gospodarstvo. Likvidnostni krč podjetij bo omilila s prevzemom socialnih prispevkov, stroškov bolniške odsotnosti pri zadetih, pa tudi z garancijsko shemo za terjatve. Ti ukrepi naj čim hitreje zaživijo v praksi. Na gospodarski zbornici pričakujemo, da bo v naslednjem paketu ukrepov, ki ga danes najavil predsednik vlade, spostavljeni tudi učinkoviti mehanizmi za sveže kreditiranje podjetij po vzoru drugih držav ter zavarovanje izvoznih poslov. Le tako bo omogočen obstoj podjetij v času drastičnih upadov prihodkov in njihov hiter zagon po umiritvi epidemije. Ob tem pa je dejstvo, da tudi v gospodarstvu potrebujemo ustrezno zaščitno opremo za naše zaposlene in pričakujemo vso pomoč države pri tem. Vsi skupaj si poleg zdravja želimo uspešnega zagona gospodarstva, kar je osnova za blaginjo države.